Tokrat smo pogledali nekoliko v preteklost, poiskali ljudi, ki so naprimer z njim po poteh avnojske Jugoslavije romali v jajce. Z njim očetje je bil danes eden izmed najbogatejših Slovencev, Sandi Češko, ki pravi, da tudi mladi Janša ni poznal šale. Seveda pa je bil takrat še zagrizen komunist. Brigita Potočnik. Janša! Janša! Ne glede na to, kaj si mislimo o njem, kakšna čustva gojimo do njega. Janez Janša je nesporno človek, ki že skoraj 30 letja, natančneje 27 let, pomembno vpliva na naše politično dogajanje. V tem času pa smo videli več njegovih obrazov. Tak je Janša na eni od naslovnic Mladine. V določenem obdobju bil zagovornik komunistične ideologije, potem se je pač spremenil v zagovornika nacionalne ideologije in imel pozitivno odnos do, to je domobranski znak, a ne, domobranske ideologije in tukaj ga vidimo tudi z znakom teh vaških straž, vaških milic iz druge svetovne vojne. Ne. Čas enega od njegovih obrazov, 70-ta, 80-ta leta, rdeče obarvana. Leta 1977 je bil med tistimi, ki so šli peš po poteh Avnoja. To je fotografija iz tistega časa, ki jo prvič objavljamo. Kuštravi mladenič širokega nasmeha je Janša, takrat Ivan Janša, ki je bil komisar prve čete. V biltenu Avnoj 77 je pozneje strnil vtise s poti. Neizmerno gorečnost je čutiti iz pisanja takrat 19-letnega Janše. Takole piše. Razvijamo tradicije NOB, ki so edina zdrava osnova za naš samoupravni socialistični razvoj. Gradimo na revolucionarnih temeljih, temeljih marksizma, slediti poti našega največjega revolucionarja, tovariša Tita. Nekdanji urednik Mladine Robert Boteri ne vidi v strasti veliki zagnanosti Janše kot komunista nič slabega. Takrat so bili vsi, ne? To govorimo še o času pred Titovo smrtjo, ne? In ne pozabimo, da tudi recimo Ljudmila Novak, ki je danes predsednica Nove Slovenije, pravi, da je, ko je Tito umrl, neizmerno jokala. Ne? Skratka, to ni nekaj, kar bi se danes sploh kdorkoli moral sramovati. Ne? Prav nasprotno, jaz mislim, da na to je treba biti ponosen, ne? Da si bil pač del tega dogajanja in da si se iz tega nekaj naučil. V zgodnih 80-ih je odšel z njim na pot v jajce Sandi Češko. Češka poznama kot uspešnega poslovneža in že nekaj let enega izmed najbogatejših Slovencev. Z Janšo sta začela sodelovati v Zvezi socialistične mladine v 80-ih. Na pohodu po poteh delegatov Avnoja je bil Janša poveljnik brigade pohodne enote, Češko pa na Janšov predlog načelnik štaba. Janez je skoraj vsako stvar zelo dobro vedno pripravil, pregleduje pot, šla sva najprej sama z avto, delno prehodila, delno prevozila to pot da zaradi vseh organizacijskih vidikov. Ne. Potem pa je 100 udeležencov. Skupaj smo to pot vsi prehodili v 14 dneh. Tudi Češko Janša iz tistega časa opisuje kot zagnanega, gorečega, kot človeka z jasnimi političnimi ambicijami in izjemnimi organizacijskimi sposobnostmi. Takrat sem v teh 14-dnevnem pohodu imel priliko do dobra spoznati njegove res izjemne organizacijske, pa tudi voditeljske sposobnosti, predvsem pa tudi to, da drugačno mišljenje od njegovega ne pride v poštev. Enakega mnenja tako nista imela glede namena pohoda. Češko pa ni bil edini, je v pohodu videl priložnost za druženje. Seveda, vsi so prostovoljci, kot tudi vojaki se prijavili tam, da se bomo predvsem družili, da se bomo lepo imeli, da se bomo zabavali. Potegnili seveda kakšno urico v noč. Seveda, če si poveljnik, verjetno može stvari malček drugače, ampak mislim, da bi bil kakšen kompromis možen tudi v smer tega, da bi bilo več druženja in prijetnega vzdušja. Skratka, on je vzel to takrat precej bolj resno. Ja, bili smo praktično nekako res organizirani kot vojaška formacija. Ne. Izjemno zagnan je bil tudi, ko je bil zagovornik obrambnih dni in usposabljanja takratnih funkcionarjev. Vika Potočnik se spominja njegovega natančno izdelanega programa vojaškega usposabljanja v Murski Soboti. Potočnikova, od nekdaj mirovnica, takrat ni hotela streljati. Da še ni streljala, je Janša opazil med pregledom evidence. Me pokliče, jaz sem se nekaj časa branila in vseeno je njegova moč in avtoriteta bila tako močna, da sem jaz vseeno vzela pištolo in spustila, ne vem, v zrak ali nekam. Takrat je bil zelo goreč tudi v svoji diplomski nalogi, je v glavnem se ukvarjal z kako bi
s pomočjo marksizma še bolj podružbil ljudsko obrambo. Tako da, ko rekel, je bila to naprimer njegova diplomska naloga, je bila zelo pravoverna. Ne. Bil je tudi goreč zagovornik vključevanja žensk v jugoslovansko ljudsko armado. Takrat sem delovala na univerzitetni konferenci in se spomnim, ko je prišel s svojimi kolegi v vojaški uniformi, da mora to študentska organizacija podpreti in seveda smo ga smehom odslovili iz pisarne. Zaradi skrajnega levega prepričanja je prišel celo v konflikt s komunistično partijo, iz katerega so ga izključili. Širši množici pa je bil Janša neznan do leta 1988. Proces proti četverici, Janša, politični zapornik, simbol upora, heroj. Poznaje junak osamosvojitve. Izjemno prodoren mislec, ki je pravi čas poznal, da je treba prejšnji sistem spremeniti, ga opisuje Boteri. Jaz njega absolutno do leta 90 ocenjujem kot izjemno pozitivno osebnost. Tudi mislim, da to, kar se mu je zgodil na vojaškem sodišču in vojaškem zaporu, je bila ogromna krivica in je ogromno tudi pretrpel. Rok Zavrtanik je v 80-ih kot mlad aktivist poskušal preprečiti dogodke, ki so bili na obzorju. Aktivno je sodeloval v Slovenski pomladi. Med drugim, ob aretaciji prvega izmed četverice, je organiziral peticijo za njegovo izpustitev. Danes je razočaran. Janše nima za osamosvojitelja. Prej bi ga pomenoval odsvojitelj. Mislim, da danes imamo neposredne dokaze na številnih področjih, da je slovensko ljudstvo ogoljufano in oropano. Žal so pa pač njegovo naravo, kakršnakoli že je, karakter, kot smo ga imeli še vse preveč dobro priložnost poznati v slovenskem javnem prostoru, so izkoristili pač veliki manipulatori svetovni, ki niso daleč od po duhu in po dometu svoje inteligence tistega duha, ki je lomastil v drugi svetovni vojni. V času, ko je bil predsednik vlade, je bila njegova tesna sodelavka Andrijana Starina Kosem. Bila je državna sekretarka na gospodarskem ministrstvu, pa nadzornica Kada dela. Hvali njegovo delavnost. Praktično 24 ur na dan traja njegov elan, zato ocenjujem, da je malo ljudi, ki lahko temu tempu sledijo. A njuno sodelovanje se ni končalo s hvalo. Janš je očitala vmešavanje glede prodaj. Sprva prijateljski odnos, njuni družini sta celo skupaj dopustovali, pozneje razhod. Janez Janša ni, bom rekla, človek kompromisov. Posluša drugo mnenje, pa ga seveda ne sliši. Nikoli, bom rekla, nisem smatrala, da ljudje, s katerimi sem se razšla, da ne morem z njimi iti na kavo pa poklepetati o vsakdanjih zadevah. Ampak z njim pač ne? Z njim pač ne, ker je takšen, bom rekla, njegov stil delovanja ali pa njegov odnos do ljudi, s katerimi se razide. Zanimiva je Janševa preobrazba iz gorečega komunista v zagretega desničarja, ki na svoje pretekle rdeče čase pozablja. Gre za njegovo globljo osebno preobrazbo ali za preobrazbo z namenom. Nekateri vsekakor vidijo razloge za njo v politični preračunljivosti. Ker ve, da bo s tem lahko pridobil svoje podpornike. Kako rekel, njegovi podporniki so danes izjemno prepričani. To so prepričani podporniki na isti način, kot so bili prepričani goreči zagovorniki partije v prejšnjem režimu. Ne? To je tisti, ki ne dvomijo. V sebi pa jaz sem prepričana, da tudi iz duha takratnega delovanja Mladine nosi pa vseeno neke bolj leve poglede, ki jih pa zdaj uspešno zatira pred vsemi nami in seveda lovi svoje vernike. Jaz Janeza Janšo definitivno ne vidim kot desničarja. Po njegovem funkcioniranju, vrednotah in delovanju, bom rekla, je to bolj levo srce pa desno volivno telo. Obrambni minister, predsednik vlade, dolgoletni šef SDS, vmes afere. Afera Depala Vazga je odnesla z ministerskega stolčka. Novinarja Blaž Zgaga in Matej Šurc sta je preiskovala orožarske posle v Sloveniji, pa to, kam je poniknil denar. Napisala sta trilogijo V imenu države. Janša se v njej pojavlja kot eden med glavnimi akterji trgovine z orožjem. Takrat je bil obrambni minister. Pri ministrstvu za obrambo, ki je prodalo več kot 1000 ton orožja in pri tem je zaslužilo več 10 milijonov dolarjev, prišlo do velikih nepravilnosti. Ne nazadnje je več kot nekaj deset
milijonov dolarjev gotovine izginilo in po zapisnikih in pričevanjih je osebni voznik takratnega direktorja vojaške varnostnega organa ministrstva za obrambo Andreja Lovšina najmanj petkrat v kovčkih peljal marke in dolarje v avstrijsko banko čez Karavanke. Trditve, ki na sodišču niso nikoli dobile epiloga, je pa zanimivo, da ju nihče omenjen v knjigi ni tožil. Pa afera Patria, 6 let je, odkar je izbruhnila pri nas, še prej na Finskem. Podaj resnice o Patrii je bil finski novinar opletenih neposreden. Ji, on Janez Janša, Slovenijan prvi minister. Maratonsko sojenje, obsodba, potem pa ustavno sodišče razveljavi sodbe okrajnega, višjega in vrhovnega sodišča in zadevo vrne v ponovno sojenje. Nekateri mu očitajo nenehen boj za oblast, a tega mu ne moremo zameriti. Zato si prizadevajo vse politične stranke v strankarskem sistemu. Vprašanje pa je, kaj je kdo pripravljen storiti za to, da pride na oblast. Kakšna sredstva je pripravljen uporabiti? Za Janeza Janša vemo, da je ves čas hodil po robu med demokratičnimi in nedemokratičnimi sredstvi. Ko ga je ustavno sodišče lani decembra spustila na prostost, je pri svoji odločitvi med drugim upoštevalo naslednje. Navajam. Je poslanec, ki je hkrati predsednik največje opozicijske stranke v državnem zboru, dobro delujoča opozicija pa je eden od temeljev demokracije. Konec navedka. Janez Janša je v očeh nekaterih človek s posebnim statusom. Človek, ki je nad ostalimi državljani. Za pogovor smo prosili tudi Janeza Janšo, nekatere člane SDS pa se niso odzvali oziroma so zavrnili.